večer. A se sliši tudi zadaj? No, kot smo vajeni na naših postnih premišljevanjih, začnemo vsak večer z eno postno pesmijo, da ustvarimo postno razpoloženje. Pa zapojmo Oljsko goro. Oljsko goro tiha noč pokriva, potok Cedron žalostno šumlja, bleda luna za oblak se skriva, zvezdica nobena ne miglja. Bleda luna za oblak se skriva, zvezdica nobena ne miglja. O, zakaj žaluje Oljska gora? O, zakaj vsa zemlja drgeta? O, ne vprašaj, li solzi pretakaj z Jezusom, ki podkrval poti. O, ne vprašaj, li solzi pretakaj z Jezusom, ki podkrval poti. O, ne, Jezus, mi ne zapustimo, te nikoli, oj, nikoli več. Srčno vdani k tebi glej hitimo, tebi, Jezus, blaženo nebo. Srčno vdani k tebi glej hitimo, k tebi, Jezus, blaženo nebo. Kakor vidite, smo tamle napisali 30. postni pogovor oziroma prostna premišljevanja. To pomeni, začela so se pred 30 leti, leta 1987 je gospod Nadškof, takratni doktor Alojzij Šuštar, dal ta predlog, da imamo v obliki predavanj postna premišljevanja. Torej po cerkvah so postni govori, ki so tudi postna premišljevanja, tukaj naj bi pa bili v obliki predavanj. In to smo držali ves čas, vsa leta, torej letos je 30. leto, ko imamo tukaj postna premišljevanja. Torej, kar lep čas, če bi vse ta predavanja skupaj spravili, bi bila neznansko debela knjiga že. Torej, lepo pozdravljeni, da ste prišli, predvsem pa pozdravljamo gospoda nadškofa metropolita Stanislava, ki je prišel med nas in prvo predavanje prevzel
Torej, prvo predavanje, rezultati sinode o družini. On se je v imenu Slovenske škofovske konference udeležil sinode o družini, tako da jo je sodoživljal, intenzivno spremljal in bomo zelo veseli, da bomo lahko iz njegovih ust slišali oznanilo, bi lahko rekli, oznanilo te sinode. Morda bi bilo boljše reči oznanilo kot rezultati. Ga kar povabim pred mikrofon. Dober večer in upam, da vas ta dež ni preveč namočil. Ker imamo zelo nezimsko zimo, vsaj v dolinah. Gospod Rudi Koncilija me je povabil, da bi v teh postnih premišljevanjih predstavil rezultate ali pa predstavil oznanilo sinode, na kateri sem bil v imenu Škofovske konference na rednem zasedanju. Na prvem, na izrednem zasedanju leta 2014 je bil novomeški škof Andrej Glavan in se mi zdi dragoceno, da se v tem našem postnem prebujanju, v postnem odpiranju za Boga, za njegovo besedo in za njegovo sveto voljo ustavljamo pri teh pozitivnih vsebinah. Da posta ne skrčimo na različne manjše ali večje odpovedi, da post ne postane samo premagovanje, ampak da post v resnici postane pot k nekam. Ne samo zapiranje pred nečim, osvobajanje nečesa, ampak osvobajanje za nekoga, za Boga in drug za drugega. V tej sinodi o družini gotovo za osvobajanje vsakega izmed nas, za medsebojne odnose v družini, znotraj družine, v kateri živim, in potem seveda tudi za odnose v družinah in z družinami, s katerimi se srečujemo, s katerimi oblikujemo naša krščanska občestva in s katerimi tako ali drugače živimo v naših soseskah. Ko je govora o rezultatih sinode o družini ali pa oznanilu sinode o družini, se mi zdi, da je tisti največji dosežek te sinode, tega dogajanja, to, da je družina in z družino tudi zakon v resnici stopila v ospredje zanimanja svetovne javnosti. Ti 2 leti, dobri 2 leti, pravzaprav bi lahko rekli kar skoraj 3 leta, govorjenja in dogajanja sinode o družini so mediji zelo odblizu spremljali vse dogajanje. Tako da je praktično ves svet v tem času govoril o družini, pisal o družini, bral o družini. Res je, da ne vsi pod enakimi vidiki, tudi ne vsi z enakimi predznaki, poudarki, ampak družina je vendarle bila tema številka 1 po celem svetu. In to se mi zdi, da je morda največji dosežek, največji rezultat te sinode o družini. Da smo se začeli zavedati, da družina ni nekaj obstranskega,
v življenju posameznika in v življenju družbe. Na vse zadnje posamezniki se zavedamo, kako pomembna je za nas družina in dejansko tudi vsa raziskovanja javnega mnenja, v katerih anketirani razvrstijo vrednote po pomembnosti, družina vedno zasede vrh teh odgovorov. Se pravi, je na samem vrhu človekovih pričakovanj in človekovih želja. Drugo vprašanje pa je, če je to v družbi. Ali je tudi v družbi družina postavljena tako visoko, ali pa družba zna morda družino postaviti kdaj bolj ob stran. Vsekakor v tem sinodalnem dogajanju je bila družina postavljena v središče našega zanimanja, v središče zanimanja javnosti. In to se mi zdi zelo, zelo pomembno. Druga stvar, ki je ob tej sinodi prišla zelo do izraza, je tako imenovano sinodalnost. Ob dogajanju na sinodi so bili ves čas prisotni mediji, novinarji in so željno čakali na izjave. In eno izmed vprašanj, ki mi jih je zastavila neka novinarka, se je glasilo, kako da ste za to sinodo porabili kar 3 tedne. Samo še kakšni partijski kongresi na Kitajskem pa v Severni Koreji trajajo tako dolgo. Ne 3 tedne. Za sinodo smo porabili, kot sem rekel, dobri 2 leti, skoraj 3 leta. Od leta 2013, ko je papež Frančišek napovedal sinodo o zakonu in družini, pa do zdaj pravzaprav niti še ni sklenjena. Dobili smo samo sklepni dokument, zadnje dejanje te sinode pa še čakamo. In sem tisti novinarki odgovoril, poglejte, sinoda bi bila lahko zaključena tudi v enem popoldnevu. Morda sploh ne bi bilo potrebno, da škofje pridemo skupaj. Bi samo vsak sam doma prebral sinodalne dokumente in napisal svoje mnenje ali pa samo poslal svoj glas. Ampak sinoda ni glasovanje o nekem dokumentu, sinoda ni glasovanje o različnih mnenjih, ker sinoda ni parlament, kakor je papež Frančišek večkrat poudaril. Sinoda je pot. Sinoda pomeni hoditi skupaj. In zato sinoda potrebuje tudi čas. In zato govoriti samo o sinodi pravzaprav pomeni ne zajeti v besedah vsega tistega, kar je sinoda v resnici bila. Najprej, kot sem rekel, napoved leta 2013 in zaključek 25. oktobra lansko leto. In to je bila pot. Uresničilo se je, ker je papež povedal na zasedanju, ko je v sklepnem nagovoru dejal, da je največji dosežek sinode v tem, da domov odhajamo drugačni, kakor smo pa prišli na zasedanje v Rim. Ta skupna pot, poslušanje drug drugega in skupna molitev nas je spremenila, nas je obogatila. V resnici smo hodili skupaj, kar sinoda pomeni. Če se čisto na kratko ozremo na potek sinode same, ko rečem sinoda, vedno imam pred očmi celotno dogajanje od začetka.
Se pravi napoved in potem tisti prvi vprašalnik, ki je bil poslan vsem škofovskim konferencam, ki so ga potem posredovali različnim ustanovam, vernim laikom. Vsakdo, kdor je bil za to zainteresiran, je lahko odgovoril na vprašanje o zakonu in družini. Ti podatki, ki so jih dobili, so potem služili za pripravo lineamenta, se pravi smernic za izredno zasedanje sinode oktobra 2014. In na tem zasedanju je potem nastalo sinodalno poročilo, ki je potem skupaj z rezultati drugega vprašalnika služilo kot podlaga za pripravo delovnega gradiva za redno zasedanje sinode. Na koncu sinodalnega zasedanja je bil izglasovan dokument, ki nosi naslov Poklicanost in poslanstvo družine v cerkvi in v sodobnem svetu. Podnaslov pa pravzaprav pomeni, kaj ta dokument v resnici predstavlja. Namreč končno poročilo škofovske sinode svetemu očetu Frančišku. Sicer je ta dokument objavljen na spletnih straneh Svetega sedeža, nismo ga pa še dobili v roke, ker je poročilo, ki je namenjeno svetemu očetu Frančišku. Zato, da potem on odloči, kaj in kako naprej. Zato sinodalnost, se pravi za skupno hojo, je potrebnih nekaj bistvenih prvin, ki jih je papež Frančišek večkrat poudaril in se mi zdi, da so zelo, zelo pomembne tudi za našo skupno hojo. Za našo skupno hojo v zakonu, za našo skupno hojo v družinah, za skupno hojo v različnih kolektivih, v službah in tako naprej. Skratka, povsod tam, kjer ljudje skupaj živijo in skupaj delajo, skupaj ustvarjajo, morajo imeti nekaj teh sinodalnih prvin, bi temu rekel. Najprej, to so besede svetega očeta Frančiška v nagovoru pred izrednim zasedanjem oktobra 2014. Najprej je poudaril pozorno in spoštljivo poslušanje. V kulturi, v kateri smo, je prav ta sposobnost močno ogrožena. In sicer zaradi tega, ker smo zaradi mnogih besed, zaradi ogromne količine slušnih dražljajev, ki jih prejemamo pravzaprav vsak trenutek, smo razvili sposobnost, da smo pravzaprav neprestano izključeni. Mi smo razvili sposobnost neposlušanja, neslišanja. Eno izmed takšnih stvari, ki jo lahko mimogrede preverimo, je v nedeljo Božja beseda. Ko gremo skozi cerkvena vrata, smo v glavnem že pozabili, kaj smo slišali pri oznanilu Božje besede, v berilih in v evangeliju. To ni samo, navadna pozabljivost. Ne, to je prav sposobnost neposlušanja, sposobnost neslišanja. Papež je pa poudaril, da če hočemo hoditi skupaj, moramo biti sposobni iskrenega in spoštljivega poslušanja. Kajti poslušanje daje govorcu priložnost, da njegove besede najdejo mesto v razumu in v srcih poslušalcev. V razumu in v srcih. Kajti beseda, s katero posredujem svojo misel,
je več kot samo beseda. Ne nagovarja samo razuma, ampak nagovarja človeka. In zato v razumu in v srcu. In v tem poslušanju je bistvenega pomena spoštovanje. Kajti šele spoštovanje drugemu človeku da prostor. Spoštovanje prizna človeka, ki je pred menoj, ki je ob meni. Spoštovanje mu da možnost obstoja in zato spoštovanje tudi da možnost njegovi besedi, njegovi misli. Dokler tega spoštovanja ni, toliko časa drugega mnenja in tudi tistega, ki to mnenje nosi, tistega, ki to mnenje izraža, ga posreduje, pravzaprav praktično ne priznavamo. In takšno pozorno in spoštljivo poslušanje potem ustvari prostor za iskreno govorjenje. Papež je sicer uporabil izraz za govorjenje s paresijo, ampak mislim, da je kar ustrezno, če rečemo, za iskreno, odkrito, jasno besedo. Ko vemo, da smo v nekakšnem območju spoštovanja in pozornosti, tam se ni treba več bati, kje bo tvoja beseda končala. Tam ni treba več razmišljati, ali bom govoril tako, kakor bi govoril na trgu, ali bom govoril tako, kakor bi govoril med prijatelji. Ker na trgu govorimo drugače, kakor med prijatelji. S šefom se pogovarjamo drugače, kakor z dobrimi znanci. Ni potrebno več postavljati tega cedila, ki upošteva, komu govorim, ampak gre samo še za resnico. Zato, da svojo besedo posredujem resnico, dejstva. Ne pa, da bi v svojem govorjenju na nek način preračunano iskali prave besede za doseganje pravih ciljev. Takrat nehamo hoditi, ker postanemo sebični. Tretji dejavnik, ki ga je papež zelo, zelo poudaril za to skupno pot, je pa molitev. V nekem trenutku, to ni bilo na sami sinodi, ampak med obema zasedanjema, je papež celo dejal, če rečem nekoliko po domače, da ne nehamo čvekati o sinodi, da ne nehamo opravljati sinodo, ampak ne začnemo moliti za sinodo. Kajti molitev nas postavlja v obnebje Božjega. In prav tukaj, v Božjem moramo vedno zavestno ostajati. Zavestno ostajati v Božjem. Če hočemo odkrivati Božjo voljo glede zakona, glede družine, glede človeka in glede pravzaprav vse resničnosti. Če hočeš zajemati iz Boga in spoznavati iz Boga, kaj pravzaprav Bog želi razodeti, potem moraš biti v Bogu. Naslednji zame dragocen rezultat te sinode je v tem, da je kljub različnim napovedim sinoda vendarle bila sinoda o zakonu in družini. Gotovo se spomnite, kako smo lahko brali pred začetkom rednega zasedanja
oktobra 2015, kako bo sinoda pripeljala do razkola v cerkvi, kakšne temne, naravnost grozljive napovedi smo lahko prebirali in poslušali o sinodi, ki je bila takrat pred nami. In če vam iskreno povem, ob vseh teh stvarih, ob vseh tistih sporočilih, ki sem jih dobival na svojo pisalno mizo, v takšni ali drugačni obliki, sem v sebi nosil vsaj nekaj vprašanj na poti v Rim. Ampak tam se je pokazalo, da smo v resnici govorili o zakonu in o družini. Nekega dopoldneva je papež dejal, da bi glede na medijsko javnost sinoda v glavnem govorila o ločenih in ponovno civilno poročenih, o njihovem prejemanju zakramentov in o istospolnih skupnostih. Vendar je nadaljeval takole, pravi: tukaj smo zato, da govorimo o družini in tukaj bomo govorili o družini. In tudi smo govorili o družini. Da smo bili sposobni ostati zvesti tisti temeljni temi, ki je bila predložena sinodi, in nismo pristali na to, da bi nas javnost, javno mnenje, mediji odpeljali nekam drugam v druge vsebine, ki so sicer tudi bile del sinode, ampak majhen del sinode. To se mi zdi, da je dragoceno, da znamo ostajati pri tem, kar je temeljno, ne da bi zanemarjali tisto, kar je morda za svet zanimivo. Naše govorjenje o družini je imelo 3 temeljne poudarke. To je lepo vidno tudi iz tega sklepnega dokumenta o družini, ki smo ga izglasovali v tistem popoldnevu 24. oktobra in ima 93 členov. Vsi ti členi so dobili več kakor dvotretjinsko večino, kar je potrebno za to, da stopijo v veljavo oziroma da so izglasovani. Ni dovolj samo absolutna večina. Najprej smo tisti prvi poudarek zapisali kot cerkev posluša družino. Ne več samo družina posluša cerkev. Glejte, to je pomemben prenos v pastorali družine. Do zdaj smo imeli vedno učečo cerkev in poslušajočo cerkev. Na eni strani oznanjevalci, na drugi strani tisti, ki so morali poslušati in potem izpolnjevati. Tukaj pa zdaj cerkev posluša družino. Poslušajo v njenem sedanjem okolju. Poslušajo v ekonomskih razmerah, v katerih ta družina živi. Hkrati pa tudi posluša družino kot tisto ustanovo, znotraj katere živijo različni stanovi in različne starosti. In zdi se mi dragoceno, da smo spregovorili dejansko o vseh tistih, ki sestavljajo družino. Nismo ostajali na neki abstraktni ravni, abstraktnih pojmov, ampak smo šli v družino kot tako. Poslušati družino kot tako. V družino,
v kateri živijo stari ljudje. Čeprav morda ne neposredno vključeni v tisto isto stanovanjsko skupnost. Ampak tudi, če sta stari oče in stara mama, če so stari starši nekje drugje, so del družine. Potem družina, ki doživlja umiranje, ki doživlja vdovstvo, ki žaluje o ljudeh, ki imajo posebne potrebe, o neporočenih. Neporočenih zato, ker se ne morejo poročiti, ker ne najdejo sopotnika, o priseljencih, pregnancih in pa seveda tudi o otrocih, o ženski, o moškem, o mladih. Skratka, družina v svojem izrazu, kakršna se nam postavlja tam konkretna. Potem smo pogledali družino v Božjem načrtu. V delovnem gradivu je bil naslov drugega poglavja Poklicanost družine. In se je dogajalo nekaj zelo zanimivega, namreč sam potek sinode je bil takšen, da smo imeli plenarna zasedanja v eni razmeroma veliki dvorani, kamor nas je šlo približno 400 ljudi, slabih 400. In potem smo imeli še delo po malih skupinah, po jezikovnih skupinah, v katerih smo se potem lahko bolj neposredno pogovarjali o vprašanjih in predstavili probleme in morda tudi rešitve, ki jih živijo posamezne cerkve po tem Božjem svetu. In skoraj iz vseh teh malih skupin so prihajali zelo, zelo podobni rezultati, zelo podobna vprašanja. Tudi med tem smo se praktično vsi dotaknili tega naslova, poklicanost družine. Že, ampak v kakšnem okviru? Poklicanost družine kot neke ekonomske kategorije, poklicanost družine kot sociološke kategorije, ali pa moramo zdaj mi omejiti to poklicanost družine gledane v Božji luči, v Božjem razodetju. Družina, kakršno hoče Bog. In ta del je najbolj teološki, v njem smo se ozrli v Sveto pismo in v nauk cerkve o družini, posebej pa učenje drugega Vatikanskega koncila in pa zadnjih papežev od Pavla VI, njegovo slovito okrožnico o življenju, o posredovanju življenja, ki so jo takrat zelo, zelo nasprotovali in vendar ohranja vso svojo veljavo in jo je zelo, zelo poudaril tudi papež Frančišek, pa do tega, kar govori o družini papež Frančišek vedno znova in kar smo, poglejte, slišali tudi v tej čudoviti izjavi, ki sta jo podpisala v Havani papež Frančišek in patriarh Kiril o srečanju med tema dvema predstavnikoma katoliške cerkve in ruske pravoslavne cerkve. Eden izmed temeljnih poudarkov je tudi v tem dokumentu družina kot skupnost moškega in ženske. Zadnji del pa se posveti potem tistemu, kar naj bi začelo prinašati sadove.
najprej družina sama v sebi, v vseh pojavnih oblikah in strukturah, v kateri jo srečujemo znotraj družbe, potem družina, kakršno srečujemo znotraj razodetja in znotraj nauka katoliške cerkve, učenja papežev, učiteljstva, in potem, kaj pa iz tega sedaj sledi za naš čas, za naše družine. Ni dovolj ugotavljati, kako je z družino danes, ampak je treba pogledati, kaj lahko in kaj moramo narediti, da bodo družine postale v čim večji meri uresničenje tistih želja, ki jih imajo ljudje takrat, ko se odločijo za zakonsko in za družinsko življenje. To je bilo zelo zanimivo, če bi se vi, zakonci, kdaj pogovorili med sabo, kaj sta pričakovala. Vsak posebej in oba skupaj, takrat, ko sta se odločala za poroko. Kakšne so bile sanje, kakšni so bili načrti. In potem, koliko od tega je uresničenega danes. Kako blizu sta morda tistemu, kar sta zrla v svojih željah, v svojem hrepenenju, ali pa morda kako zelo drugje sta uresničila danes svojo povezanost v zakonu in v družini. In kaj je bilo tudi potrebno za to, da sta prišla do te točke, kjer sta. In kaj je potrebno za to, da bosta svoj odnos poglobila in nadgradila v tisti smeri sanj ob poroki. Dejstvo je, da dva mlada človeka nikoli ne prihajata skupaj zato, da bi drug drugega mučila. Zato, da bi drug drugemu grenila življenje, da bi drug drugemu pila kri. Sploh ne. Prihajata skupaj zato, ker trdno verjameta, da jima bo skupaj lepše, kakor bi bo pa vsakemu posebej. In da bosta skupaj postajala boljša, kakor pa bi bila, če bi ostala vsak sam zase. In kaj je zdaj potrebno za to, da bi se te sanje, ta pričakovanja, ta hrepenenja uresničila? In tukaj je bila zelo, zelo poudarjena priprava na zakon. Tukaj mislim, da je tudi odgovor na tisto misel, včasih zgolj mišljeno v svojem srcu, včasih izraženo v vprašanju, zakaj se sinoda ni več ukvarjala z tako imenovanimi ranjenimi družinami, z enostarševskimi družinami, z razpadlimi družinami, z na novo sestavljenimi družinami. Preprosto zaradi tega, ker se mi zdi, da smo se na sinodi zavedali, da je potrebno in pomembno večino svojega časa nameniti temu, da bodo ljudje lahko v največji možni meri uresničili svoje sanje. Ne da bi večino časa porabili za to, da nekako flikamo razpoke. Večino časa je treba porabiti, večino moči je treba porabiti za to, da bi naši zakoni in družine bili dobri, trdni in srečni. Da ne nasedemo ali ne upademo v tisto, pravzaprav kar vzorec, ki je bolj ali manj precej razširjen, da ljudje, to je rekel neki direktor, 80% svojega časa porabi za to, da odpravlja težave, in samo 20% svojega časa porabi za to, da je ustvarjalen in da
ali pa drugače rečeno 80% časa porabi za to, da se ukvarja z težavnimi ljudmi in 20% časa za to, da je na voljo tistim dobrim, ustvarjalnim ljudem. A si predstavljate, kaj bi pomenilo, če bi se te številke obrnile? Če bi tisti ustvarjalni dobili 80% časa, koliko več dobrega in koliko več ustvarjalnega bi se sprostilo v družbi. In mislim, da je to logiko potrebno zasledovati tudi v ukvarjanju z zakonom in družino. Kot sem rekel, ne da bi tista vprašanja spregledali ali se jih ne dotaknili, ampak vedeti, da moramo narediti vse, kar je v naši moči, zato da bo takšnih ranjenih družin čim manj. Ker bo potem tudi manj ranjenih ljudi, manj trpečih ljudi, manj ranjenih otrok. Zato je tako pomembno. In tukaj je gotovo na prvem mestu priprava na zakon, daljna priprava, ki se začne že v otroških letih. Pravijo, takšna duhovita misel, ki pravzaprav drži, ni pa del sinodalnega dokumenta, da se otroci začnejo vzgajati takrat, ko se rodijo njihovi starši. Pomeni, ko se rodijo starši, se otroci teh staršev začnejo že pripravljati na zakon. Potem bližnja priprava, ki mlade uvaja v odgovorno pripravo za odnose med spoloma. In na sinodi se nismo bali uporabiti tudi besed, kot so čistost, ki danes marsikomu nekako obtiči v grlu. Tudi kakšen kristjan si ne upa izgovoriti besedo čistost in čisto življenje v kakršnem koli okolju. In ravno tako deviškost. Danes ni problema, deviška narava. Vsi bi radi živeli v deviški naravi. Ali pa ekstra deviško oljčno olje. V uporabi tega pojma za ljudi, za dekleta in fante, tam se pa tej besedi kar izogibamo. Ampak je zelo, zelo dragocena in zelo globoko devištvo v vsakem izmed mladih ljudi. Potem pa še neposredna priprava, ki je pravzaprav že priprava na sam obred obhajanja zakramenta svetega zakona. Kot rečeno, je poseben rezultat te sinode prenos pastoralne dejavnosti z družine kot objekta pastoralnega dela na družino kot subjekt pastoralnega delovanja. In zato je tudi večkrat uporabljen izraz z družinami za družine. Družine delajo za družine. Če boste prebirali dokument, boste videli, kako je vsa ta priprava od otroških let naprej vedno zaupana družinam. Družine, ki živijo, ki imajo izkušnjo, prenašajo svoje izkušnje, svoje življenje na tiste družine, ki nastajajo, na mlade pare fantov in deklet, ki skupaj hodijo, na mlade zakonce in tako naprej. Skratka, z družinami za družine, ne več samo za družine, duhovniki za družine, cerkev za družine. Ne, družine za družine. Skupaj seveda z duhovniki, skupaj s cerkvenim občestvom. No in poseben prispevek so sinodi dali katoličani vzhodnih cerkva, zlasti škofje grko-katoliškega obreda. Ti so namreč zelo poudarili zakonsko duhovnost.
Govorjenje o zdravi družini, o dobrih zakonskih in družinskih odnosih se ne more začeti in končati pri sociologiji, pri psihologiji in pri raznih drugih pomožnih znanostih, kot jim rečejo, kakorkoli so že same na sebi pomembne in je to potrebno. Pravijo, da zakona ne moremo živeti kot zakrament in zakrament ne more biti dejaven v življenju dveh zakoncev, če ne živita dobre zakonske in družinske duhovnosti. Kar pomeni, če ne molita, če ne bereta svetega pisma. Pri njih je zelo poudarjeno tudi sodelovanje z duhovnim voditeljem, skoraj bi rekel, imeti nekakšnega družinskega duhovnika, družinskega duhovnega spremljevalca. In pa sodelovanje v zakonski skupini, pa seveda zelo, zelo močno živeti iz zakramentov, zlasti spovedi in evharistije. Ne moremo družine približati podobi, kakršna prihaja k nam iz Božjega razodetja, ne da bi živeli zakonsko in družinsko duhovnost. Morda v tem našem zahodnem svetu, kjer je bolj ali manj vse analiza in tehnika, včasih na to nekoliko pozabljamo. In zakone in družine rešujemo z psihologijo in z drugimi vedami, še enkrat, kar je pomembno, ampak ni pa odrešujoče. Odrešenje pa prihaja od Boga. Odrešenje prihaja od Boga. Zato zakonska duhovnost, družinska duhovnost. In končno še ena beseda o zadnjem rezultatu sinode o družini, tega pa še ni. Namreč rekel sem, da je to sklepno poročilo podnaslovljeno z besedami poročilo sinode svetemu očetu Frančišku. In nekakšno splošno mnenje, večkrat celo na glas izraženo v sinodalni dvorani je bilo, da naj papež skupaj z izvedenci za posamezna področja preuči nekatera vprašanja in potem nanje odgovori. In ko je bil sedaj na obisku pri nas kardinal Parolin, državni tajnik Svetega sedeža, smo ga vprašali, kako je s tem. Je rekel, kolikor vem, je ta posinodalna apostolska spodbuda že napisana. Kar pomeni, da bo verjetno v kratkem tudi ta, bi rekel, zadnji sad, zadnji rezultat sinode prišel med nas. In takrat bomo poklicani, da ga vzamemo v roke, da ga ne samo preberemo, ampak da ga premolimo, da ga premeditiramo in da potem potegnemo določene posledice, vsak sam zase, za svojo družino, pa seveda tudi za našo cerkev in družbo v celoti. Da bo na ta način ta sinodalnost, se pravi ta skupna hoja, ne samo skupna hoja tistih, ki smo bili na sinodi, ampak skupna hoja nas vseh, ki smo o sinodi poslušali, ki smo o sinodi brali, ki smo o sinodi razmišljali, ki smo za sinodo molili. Da bomo vsi iz tega sinodalnega dogajanja prišli drugačni. Predvsem pa, da bojo zaradi vsega tega
naši medsebojni odnosi v zakonu in v družini bolj trdni, bolj osrečujoči, bolj takšni, kakršne smo si želeli takrat, ko ste se odločali za poročeno življenje. Tako, hvala lepa. Gospod nadškof pravi, da bo kar vstal, da rajš stoji, kot sedi. Zato lahko kar iz dvorane vprašujete ali pa ste povabljeni tudi, da pridete gor, pa vam bo prepustil malo mikrofon. Če ste kaj na listke napisali, dajte sem, da bomo prebrali. Kako ovrednotiti poslanstvo materinstva, očetovstva, da bo pred službeno kariero, da bi ga mladi z veseljem, s pogumom izbirali. Mislim, da je to zelo, zelo pomembno vprašanje in zelo zahtevno v tem našem okolju, kjer velja samo pravzaprav mesečna plača in pa kariera, ki jo posameznik dosega. Rad bi bil zelo oseben, pa ne, da bi vas spravljal v neko stisko ali v zadrego, ampak zaradi tega, da sami pri sebi premišljujemo, kako je s temi stvarmi. Glejte, ali smo kdaj pri nas doma, oziroma pri vas doma, ovrednotili delo mame, ki ostaja doma za nekaj let ali pa morda kar za vse življenje. Ali smo kdaj preračunali, koliko ta mama, koliko moja žena zasluži? Ko pere, ko čisti, ko kuha, ko lika, ko skrbi za rože in kaj je svem, kaj še vse 1000 raznih opravil. Vse to mi lahko prevedemo v številke, v zneske. In če bi to naredili, bi nenadoma spoznali, da biti doma ne pomeni vzdrževani družinski član. Nekdo, ki živi na račun plače nekoga drugega. Ne, ampak ta človek doma zasluži toliko in toliko. Potem se ne bi morda kakšna mama s takšno težavo odločila za to, da ostane doma. To lahko mi naredimo, zato ni treba ne vem kam hoditi. Druga stvar je pa vprašanje, ki ga moramo nasloviti na družbo. Naša družba je, ko rečem naša, to ne pomeni samo tukaj, v Sloveniji. Tukaj je bolj ali manj zahodna družba zelo, zelo nenaklonjena očetovstvu, nenaklonjena materinstvu, nenaklonjena družini. Poglejte, koliko časa družina dejansko preživi skupaj. Dostikrat se starši z otroki zjutraj skoraj ne vidijo in tisti čas zvečer, ko so skupaj, je pravzaprav obremenjen z nešteto dejavnostmi, opravili, poleg utrujenosti, ki jo tako eni kot drugi prenesejo iz službe in iz šole. In kako naj potem bo očetovstvo, materinstvo, pa tudi družina kot takšna, nekaj, kar prinaša veselje. Poznate tisti pregovor, daleč od oči, daleč od srca.
Mi smo preveč daleč od oči. Premalo smo skupaj, kot družine, tudi kot zakonci. Zato, da bi bili res lahko zelo, zelo blizu tudi po srcih. Vsak naj naredi tisto, kar more. Tisto, kar more, pa če tudi samo v svojem domačem okolju. Če bomo samo gledali na to, kaj bi moral ta, oni, tretji, če bomo samo seštevali minuse, ki jih doživljamo sami ali pa jih srečujemo v svojem okolju, bo samo en velik, velik, velik kup jamranja. Pa nobene spremembe. Če boste pa pri sebi, kot mama, kot oče, kot družina, naredili en premik v tej smeri, v veselju k biti družina, v veselju živeti očetovstvo, živeti materinstvo, boste pa nekaj naredili. Še enkrat, to ne pomeni, da se odpovedujemo tudi spremembam ali pa prizadevanju za spremembe na tej širši, družbeni ravni. Živimo pa tiste spremembe, ki so v naši moči. In na ta način spreminjamo svet. Je bila ena modra misel nekega duhovnega učitelja oziroma kar svetnika, je rekel, naša težava je v tem, da vsi vemo, kako bi morali spremeniti druge. In tudi neprestano spreminjamo druge in zato se na tem svetu nič ne spremeni. Če bomo pa začeli spreminjati sebe, potem bo pa ta svet postal drugačen. Ali kakor dostikrat molimo predvsem v cerkvah, doma najbrž manjkrat, ko se obračamo k Svetemu Duhu, pošli svojega duha in prerojeni bomo in prenovil boš obličje zemlje. Mi se ne bi prerodili, bi pa spremenili ali prenovili obličje zemlje. Ne gre. Najprej moramo mi prenoviti v Bogu sami sebe. Tudi svoje materinstvo in očetovstvo. Se boste kaj oglasili, kaj prišli k mikrofonu, ste kaj napisali. Prišel ljudi, ti ljudje imajo še cel teden pred sabo. Ni se treba bati gospoda Škofa. Začeli smo spreminjati pa sebi, pa smo tihi. Viš, ne? Deluje. Tam zadaj, ja? Jaz bi imel vprašanje za naš Škofa, kako bomo zdaj te rezultate sinode zaživeli v pastorali slovenski cerkvi? Najprej moramo počakati še tisti, kot sem rekel, zadnji rezultat sinode, to je apostolska spodbuda, posynodalna spodbuda papeža Frančiška, kot sem rekel, je že napisana, kakor prihaja glas iz Rima. Vsekakor je pa tista prva stvar, ki jo bomo morali gotovo narediti, je prenoviti po eni strani katehezo, da bo v katehezi na primeren način in na potreben način prisotna tudi ta vsebina, daljne priprave na zakon, potem prenoviti tečaje priprave na zakon. Večkrat je bilo poudarjeno na sinodi, da bi tudi tukaj bil potreben en takšen kot v narekovajih katehumenski pristop. Ko se katehumeni odločijo za to katehumensko pot, jih ta pot na koncu pripelje do odločitve za zakramente uvajanja, za krst, birmo
in Evharistijo. Hodijo skupaj v času priprave in ta čas je neki konkreten čas, to niso 2-3 srečanja, ampak je dejansko čas, v katerem se začne v njih in med njimi proces. In ta proces, ta pot na koncu pripelje do odločitve, da bodo prosili za zakramente in jih tudi prejeli. Na podoben način bi morala tudi ta nekakšna katehumenska pot, izraz ni čisto točen, ampak ponazarja pa proces, voditi v tej, bi rekel, bližnji pripravi na zakon. Da se začne nek proces, ki nazadnje pripelje do odločitve. Ne samo, da se bova midva poročila. To je odločitev v njih že takrat, ko se odločijo za pripravo na zakon, za ta tečaj, ampak da bova midva sklenila zakrament svetega zakona. To pa nekaj drugega. Zavestno pred Bogom sprejemava njegov blagoslov, njegovo pomoč, njegovo varstvo najinega zakona. Ko postane poroka v resnici dejanje vere, v resnici zakramentalno dejanje. Ne samo lep obred pred prijatelji, pred sorodniki, ampak nekaj, kar se zgodi pred Bogom. Ja, vidite, do takšne odločitve, do takšne notranje zrelosti naj bi pomagala ta bližnja priprava na zakon. In seveda bo potem treba tudi iskati družine in jim pomagati, ki bodo vstopale v ta proces z družinami za družine. In to so kar konkretne naloge, da bomo vsi skupaj imeli precej dela za to, da to naredimo. Kot pa sem rekel, na tisto papežovo besedo, ki bo verjetno še kakšno stvar pojasnila ali pa položila na naše srce, to bomo pa še malo potrpeli. V medijih je bilo parkrat rečeno v tem času, da je okrožnica Pavla VI. Humane vite zdaj dobila novo veljavnost. Morda v tem kakšno besedo. Če je bila pred desetletji ta okrožnica od nekaterih zavrnjena, v čem je zdaj dobila novo potrditev? Ja, no tudi zdaj je vsi ne sprejemajo z obema rokama. Tudi zdaj vsi ne ploskajo. In preprosto zaradi tega ne, ker okrožnica z svojo vsebino od ljudi zahteva medsebojno spoštovanje, upoštevanje, rast. In hkrati tudi zahteva spoštovanje Božjega razodetja in Božje volje. In to vse veste, kako vsi mi doživljamo to, kar apostol Pavel tako lepo opiše s tisto besedo, dvojno postavo nosim v sebi. Ne delam tistega, kar hočem, in delam tisto, česar nočem. To je vsem nam dobro znano. In to velja tudi za področje medsebojnih odnosov, za področje spolnosti, za področje rojevanja, za področje urejanja spočetij. Raje bi izbrali lažjo pot, kakor se nam zdi. In zato ta okrožnica takrat ni žela vsesplošnega odobravanja in tudi danes marsikdo, tudi med kristjani, tudi med katoliškimi kristjani, ki hodijo k maši, na
ponudbe oziroma zahteve te okrožnice ne bi pristal. Ampak to pa ne pomeni, da to, kar Pavel VI v tej okrožnici uči, da to ni res. Na koncu koncev samo takšni odnosi, v katerih se v resnici srečujemo kot ljudje, kot osebe, v velikem medsebojnem spoštovanju. Samo takšni odnosi v resnici gradijo posameznika, odnos in potem tudi družbo kot takšno. In zato mislim, da je papež Frančišek v tem času večkrat, v času sinode, večkrat poudaril okrožnico Humane Vitae in je izrecno omenjena pravzaprav kar citiranja v enem celem členu tega sklepnega dokumenta. Je pa s temi stvarmi tako. Ne vem, če bom znal čisto točno navesti procente. Ampak raziskava iz leta 2012 v Avstriji kaže, da tisti pari, ki so se odločili, da bo njihov življenjski slog v naravnem načrtovanju spočeti. Kar pomeni zares način življenja, to je način življenja, to ni tehnika, to niso tablete, ampak to je način življenja, odnos. In hodijo redno k maši. Mislim, da je 5% razvez. 5%. Tistih, ki so se odločili za ta način življenja, pa ne hodijo k maši, morda celo niso verni, je razvez med 12 in 15%. Tistih, ki se niso odločili za ta način življenja, je razvez med 40 in 50%. Poglejte, te stvari, tudi ta okrožnica Humane Vitae v praksi kaže svoje sadove. Ampak treba se odločiti za nek način življenja. Prav odločiti. Se bo kdo skorajšal za mikrofon? Izvolite. Lahko kar pridete se. Ne, se mislim, da... Pa morate malo bolj glasno. Hvala lepo za... A se sliši? Se. Hvala lepo za... Še jaz, ki bolj slabo slišim. Znanjevanje, pa hvala lepa za tako aktualizacijo dogajanja na sinodi z tem členom podpisane izjave med našim papežem in patriarhom Kirilom. V družini smo pisali, mislim, da bom pravilno ta izraz uporabil, da je pač tisti sprožilec, ki je to srečanje povzročil krihe, komunizem krvi, mislim, da je bil izraz, ki je bil. Jaz vidim v tem členu komunizem življenja. A je tukaj tudi možnost zbliževanja med sestrskima cerkvama, da bo Evropa dobila eno pomoč iz pravoslavja ravno pri zaščiti družine. Ja, mislim, da gre tukaj za obojestransko obogatitev in za obojestransko pomoč. Kakor po eni strani Evropa potrebuje to, če smem reči, duhovnost pravoslavne cerkve, liturgijo pravoslavne cerkve, molitev pravoslavne cerkve. Tako po drugi strani tudi ruska duša potrebuje nekaj evropskega izkustva v srečevanju z
tokovi, ki smo jim danes priča, pa ne samo danes, to je že nekaj stoletij, danes so samo postali zelo agresivni, zlasti pri tem mislim na sekularizacijo. Tako da tukaj gre za medsebojno bogatitev in za medsebojno pomoč. In verjamem, da je tudi en takšen zgodovinski trenutek takšen, ko je dejansko pomembno in potrebno začeti, kakor nam je večkrat rekel profesor, potem nadškof Perko, ki je predaval te predmete na Teološki fakulteti, in kako tudi sami večkrat slišimo, treba je večkrat videti, kaj je vse tisto, kar nas združuje, kar nas dela eno. Zaradi česar smo še pravzaprav zmeri ena Kristusova cerkev. In to je v tej izjavi lepo prišlo do izraza. Koliko je teh stvari. Ravno danes sem slišal besede, ki jih je nekoč, ko še ni bil patriarh, ko je bil še, recimo temu, zunanji minister Ruske pravoslavne cerkve, takrat Kiril, rekel, ker se pogovarjamo, šlo je za neko razpravo, simpozij v tem smislu, o človekovih pravicah. Ko je Ruska pravoslavna cerkev želela slišati, kako na te stvari gleda katoliška cerkev, ki ima dobro razdelan družbeni nauk cerkve. In je rekel, če bi se hoteli pogovarjati o Filjokve, ne bi šli nikamor. Če bi se hoteli pogovarjati o primatu rimskega papeža, ne bi prišli nikamor. Če se pa pogovarjamo o človeku in o človekovih pravicah, potem bomo morda tudi pri Filjokve naredili en korak naprej in pri primatu rimskega papeža, tudi en primat naprej, oziroma en korak naprej. Tako da tukaj mislim, da gre za vzajemnost. Dejansko potrebujemo eni druge, je pa res ta ekumenizem krvi. Ekumenizem življenja, to je, po eni strani je to je izraz, ki ga lahko navdihne samo Sveti Duh. Ekumenizem krvi. Moram priznati, da mi niti na kraj pameti ni prišel, dokler ga nisem slišal. In takoj, ko sem ga slišal, sem rekel, to je to. To je resnica. In ekumenizem življenja tudi. Vsekakor. Zdaj pa zdi pomembno, da tu ne gledamo, mi bomo dali več, oni bodo dali več. Ne, dejansko drug drugega bogatimo. Torej, po radiju smo slišali, da je slovenski duhovnik, ki je bil papeški nuncij v Moskvi, en dan po srečanju med papežem in patriarhom Kirilom je bil imenovan za vatikanskega nuncija pri Organizaciji Združenih narodov. Verjetno lahko sklepamo, da ima veliko vlogo pri tem, prav on, Jurkovič, veliko vlogo pri tem srečanju med papežem in Kirilom. Nobenih podatkov nimamo glede tega, ampak pameti pa reče, da gotovo da ja. Glede na mesto, ki ga je zasedel, je vsekakor bil močno vpet v dogovarjanje, kdaj, kje, kako, gotovo tudi v pripravljanje te izjave. Skratka, jaz verjamem, da je bil močno dejaven zadnji 2 leti na tem področju. Je pa to dobro skrival. Tako delajo diplomati. On je doma iz Kostela in zapomnil sem se en stavek z Kostelskega. Tamboranje va Kostele. To je pisalo cel slavolok čez cesto, ko sem se enkrat
vozil tam. Torej, zanimivo, kako imamo pestre dialekte Slovenci, pa vse razumemo. Nič nam Nič ne razumemo, kaj bomo, tamburan je pa gostila, koliko vas razume to? Tamburan je že. To je Gasica. Kostel tudi. Vse skupaj pa. Ja. Torej, morda bo še kdo kaj povedal. Kar skoražite se, gospa. Jaz bi pa samo potrdila to, ko ste rekel, kako je pomembna priprava na cerkveno poroko. Ker sem bila 7 let civilno poročena in sem imela samo to vero, da Bog mora biti, da svet ni nastal sam od sebe. In nas je po krstu otrok župnik gospod Marinko povabil z možem na priprave za cerkveno poroko in sva hodila od septembra do junija oba in so oba prišla do globoke vere. Tako da to res Bogu hvala, da se je to nama zgodilo. Veliko bolj srečno v zakonu, ker nama Bog pomaga. Ne rečem, da ni nesoglasje, ampak z Božjo pomočjo lažje greva naprej. Seveda. Hvala lepa za pričevanje. Še kdo? Prvi ljubljanski župan v Novi Sloveniji bo morda kaj povedal gospod Strgar. Če dovolite, najprej gospodu Kancilji čestitke za 30-letnico vodenja teh razmišljanj postnih. To ni mala stvar in sem bil nekajkrat že tukaj in samo z velikim spoštovanjem in hvala vam. Drugače vam pa je stano vprašanje, tako kar se tiče Slovenske cerkve. To je to, o čemer se gospod Trčkov govorilo o tej sinodi. To je velika stvar, tudi novo. Zdaj pa to prenesti, pa dati slovenskemu človeku v dušo vtisen, pa mora biti tudi ena določena spretnost duhovnih mož. A ima slovenska cerkev to, a jih vzgaja, a so, kako jih prepričati, kajti če želiš nekaj ljudem pripovedovati s prepričanjem, moraš biti sam tudi najprej prepričan. Ja, to bi bilo pa zdaj bolj, če bi vi odgovorili, kako nas vi doživljate. Smo takšni, nismo takšni, kaj nam manjka, da bi bili takšni, kaj bi bilo še potrebno. Gotovo, da je tudi ob tem, ko je potrebno pripravljati mlade na zakon, potrebno tudi pripravljati duhovnike na njihovo poslanstvo in je bilo rečeno na sinodi, da bi tudi v to pripravo morale biti na primeren način vključene tudi družine. Da se bogoslovci že skozi leta bogoslovja na nek način seznanijo, ne bom rekel navadijo, ni ta prava beseda, ampak malo udomačijo v srečevanju družin, v srečevanju zakonskih parov, potem v vodenju zakonskih skupin in tako naprej. Tako da to je gotovo še eno področje, kjer bomo morali narediti kakšen konkreten korak naprej. Drugače pa mislim, da na splošno rečeno se pa duhovniki temu kar posvečajo. Ko berem poročila o vizitacijah, ja, zelo malo je župni, da ne bi bilo zakonskih skupin. V marsikakšni so pa 3, 4, 5 in več zakonskih skupin. Tako da tega je kar nekaj. Mislim pa, da več bo pa res treba narediti na tem področju priprave na zakon in ustvarjanje enega pozitivnega odnosa, enega pozitivnega razpoloženja za biti
biti poročen, biti mama, biti oče in tako naprej. Da te resničnosti dobijo tisti pozitivni odmev vedno, ko nekdo sliši to besedo. Ne? In da znamo vzpodbujati. Enkrat sem imel eno srebrno poroko in sem bilo razmeroma dosti mladih zraven pri tisti poroki, pa sem rekel, veste, v čem je skrivnost, da nekdo obhaja srebrno poroko, kako se do tega pride? Pa gledajo, seveda, spregovoriti ne upajo, ne, v cerkvi. Pa sem pa rekel, veste, poročiti se je treba. In so zelo, zelo slišali. So potem prišli pa so rekli, tisto je bilo pa naravnost. Žebljica na glavica. Ja. Ta pozitivna sporočila dajati. Pozitivna. Zelo lepa misel je bila tista, da se začne vzgoja otrok že pri rojstvu očeta. No, zelo presenetljivo misel sem bral pri psihologu Gustavu, se že piše, torej eden najznamenitejši Jung, ja, Gustav Jung. Torej on govori o molitvi, da otroka starši začnejo moliti že pred rojstvom. In pravi, in da se morajo tega zavedati, ne? Da ta otrok pred rojstvom že vse doživlja, njuno notranje duhovno življenje že doživlja. In če je to življenje molitev, on doživlja že molitev. In pravi, potem, ko začne govoriti, to je naslednja stopnja potem učenja molitve pri otroku. No, teh stvari se verjetno premalo zavedamo, oziroma se tudi premalo o njih piše, ne? Pa govori. Bo še kdo kaj povedal? No, hvala lepa za udeležbo, pa še drugim povejte, da smo prenesli ta predavanja iz četrtka na ponedeljek, tudi vse ostali postni ponedeljki, ki so pred nami, bodo tukaj predavanja. In zato sem dal tudi sporede na to obhajilno mizo, ki je zunaj v dveh komadih pri vsakem izhodu. Tam sem položil ta celoten programček, ki ga vsak lahko vzame pa domov nese, da doma v žep ga lahko dene, da ga lahko večkrat pogleda, pa se pripravlja na naslednjo temo. Se pravi, danes teden bo nastopil akademik, profesor dr. Jože Kraševec, ki bo odgovoril na vprašanje, namreč ste ga verjetno brali v delu, dr. Tine Hribar se je znebil ene zelo neumne besede, da tako rečemo, da je Bog genociden, ne? In govori o stari zavezi in citira tam en košček in iz tistega koščka sklepa, da je Bog Jahve genociden. No in akademik Kraševec seveda je glavni naš strokovnjak na področju svetega pisma in je z veseljem sprejel moje povabilo, da bi o tem govoril, in ste lepo povabljeni, pa kot sem rekel, še drugim povejte, ne? Doma pa pri sosedih in tako naprej. Torej, na koncu bomo še eno kitico zapeli, potem bomo pa gospoda nadškofa prosili za blagoslov po pesmi.
Torej, to pesem smo jo prej začeli peti, Volsko goro tiha noč pokriva, navaja pesnik Janez Menart v uvodu svoja zbran dela. Pravi, ta pesem je prva pesem, ki je mene v življenju pesniško nagovorila. To je kar lepa pohvala, ne, za pesnika in za pesem. No, zdaj mi prepevamo kar precej postnih pesmi, ampak zdaj je začetek posta, zato zapojmo prvo kitico Duša, lepo idi z mano.